Dobro večer. Se opravičujemo, ponavadi smo točni, kar se tiče naših odprtij razstav, ampak je bila izredna situacija, tako da naši soorganizatorji te razstave so malce v zamudi, ampak začnemo sedaj. Skratka, pozdravljeni, dobrodošli v Menačakovi domačiji, torej v naši muzejski hiši, ki tudi mesec februar obvezno poklanjamo kulturi, tako da prvi takšen dogodek se dogaja danes, in sicer odprtje razstave Art Deco, in sicer v sodelovanju z Zavodom za mednarodno ustvarjalnost in kulturo Kura, in sicer z nami so, je tudi umetniška voditeljica Jerca Šantej, ki bo pravzaprav pričela uvod v to naš dogodek. Preden pa ne prepustim besedo, pa še nekaj besed o sami tej razstavi. Tako da sem zelo vesela, da je prišlo do tega sodelovanja. Namreč takih skupinskih razstav tukaj v Menačakovi domači ni veliko, tako da skupinska razstava tudi z mednarodno zasedbo je vsekakor tudi izjema, lahko tako rečem. In kot ste že videli na prvi pogled, razstava ponuja različne poglede, različne avtorje, različne umetniške sloge. Vse pa so naravnane na eno temo, in sicer ekologijo. In te umetniki, ki so se zbirajo, zdaj mislim, da so se šestkrat, bo gospa Jerca kaj več povedala, so v bistvu ustvarjali vsako poletje in značilno za njihovo umetnost je tudi to, da reciklirajo stare predmete, najdene predmete in še posebno pomembno je to, da ustvarjajo v naravnem okolju in torej z motom ekologije. No, kaj več pa bo povedala Jerca Šantej, prosim, izvoli k mikrofonu. Lep pozdrav, mečken moker, pa meglen, pa krasen, optimističen želim. Prihajamo iz Sevnice in tudi v tej sevniški dolini je tole podobna situacija. Skratka, krivda je pač tehnične narave, da samujemo, ne? In vse kako je zataji pač kakšen avto, kakšen
kolo, pa tako, no, ampak konc konca se je vse lepo speljal. V imenu celotne ekipe Art Eka, nekaj nas je celo prisotnih in jaz upam, da jih bom pol malo poklicala, da pridejo gor. Vas lepo pozdravljam in se res zahvaljujem tudi Katarini in te galerije oziroma prostoru, v katerem gostujemo z svojimi deli. Ustvarjalcev je precej 27, se jih je zvrstil v 6 letih. Zadnje leto smo celo speljali 2 kolonije in nekako upamo in želimo, da se bo ta naša kolonija nekako tako prijela kot kakšen virus. In če se vse slabe stvari primejo, ne vem, zakaj se ne bi tudi to. In jaz upam, da boste vi tudi kaj pripomogli, pa kakšen dober glas razširili o teh naših zadevah. Tam le vidim, da je ena slikca že dol padla. Tako da mečken le pazite, ne se preveč naslanjati, se niste prvič v galeriji, da se to. Skratka, ustvarjalce je kar nekaj, kot vidite, so večina je izdelkov slik narejenih na okvirih starih, ker to je tudi ena izmed naših strateških variant, da pač uporabimo tudi stare okvirje in s tem imamo na en način že podlago za slikanje in pa okvir in pa zgodbo, ki vsem nam odpira pogled v prihodnost in zato zmeri upamo, da bo lepa, zelena, če nič drugače pa s kakšno pikro tudi pripomoremo k tem, da se kdo spomne, da mogoče našo naravo treba mečke načuvati. No. In skratka, jaz se veselim, ko bomo pol še lahko razpravljali o teh zadevah in zato le uradno otvoritev pa ne bom niti naštevala vseh, ker ste v katalogu upisani, pa običajno tisti, ki me poznajo, vejo, da zmerih se kje zmotn pri formalnostih, me zmeraj nese, se veste, koliko je ne slikari smo, le malo bolj emotivni, pa zraven tudi malo zmešani, tako da to mi ne smete zameriti. Skratka bi pa poklicala kar vse nekaj slikarjev, ki so tukaj, bi predstavila in takoj na moji desni je Mojca, ki je vaša domačinka in Mojca Marija Mojca Viler. Ona je vsega začetka z nami in je, kakor tudi njen partner Tone, Komad s srcem, dušom in telesom v bistvu sodeluje na Art Eko. Zmeri doprinese kakšno hudomušno, to ne pa kaj napiše in upam, da nam bo potem tudi kaj povedal. Skratka, to so temelji, baza bi se rekli. Ne? In zdaj bom še kar tako, kakor stojijo tamle, je takoj Tomaš. Vinči, prosim, on je iz Litije in prihaja iz, evo Vinči, pa se prekaž, da se vidijo. Prihaja iz muzeja premoderne, pravzaprav je eden od temeljev premoderne umetnosti in tako da jaz upam, da ta muzej zdaj tudi živi. Tako drugačne, z naravo v vsakem primeru, ker tudi Vinči je v bistvu diha z naravo, ne samo z umetnostjo, ne, se pravi, eno z drugim je povezano. Skratka, njegovo delo je tudi na oknu v drugi sobi in ga boste videli. Tako da, to je naš Vinči, tako je tamle med vrati je Vladimir Leben, ki ga že poznate, bojda je pri vas že gostoval. On je seveda svojim zgodbicam doskrat zelo začini ta naš Art Eko in upozori na kakšen tak res ta prav problem oziroma problematiko in nekje boste opazili celo, mislim, da za mano tudi enem 2012, mislim, da je bilo nogometno prvenstvo in pravzaprav takrat je šlo za pokol psov in seveda v korist potepuških psov v korist tega prvenstva in to je ena od stvari, ki je pravzaprav samo plod človeške neumnosti, požrešnosti, kaj sve, ne vem kaj, no in to je takrat Vladimir Lado upozoril, no. Zdaj bi tamle še nadaljevala, Lado prihaja iz Sevnice, no in pa funkcionira in dela v Ljubljani, tako da je tudi tega z naših koncev pa malo tudi z ljubljanskih.
Tamle zadnje se skriva Matic Svažič. Matic, prosim, priči malo bliže, tako da se vidimo malo. Ja, on je tudi eden od kamermanov, oblikovalcev, kakšen video naredi. Tudi je tokrat z sliko predstavila pravzaprav te umazane misli zlite na okno v sosednem prostoru. Tako da to je matitske osnovi, tudi sevce, je tudi desna leva roka našega zavoda in predvsem pomaga pri realizaciji kolonije. No, tamle je tudi se skrivajo, da se ne vem, zakaj se skrivajo. Toni, fotoaparat imaš v roki, pa še ti prid, prosim, malo bliže. Toni Vočank prihaja iz Dobove, fotografije in njegova dela. On običajno naredi krasne fotografije za kompletno razstavo, ampak nažalost nijemo toliko neprostora, ne, da bi vse lahko pokazala, ampak tam je samo en delček njegove fotografije, ki je upodobil tudi vse nas na tej fotografiji in to tudi običajno spremlja s kamero skozi. Seveda je tamle v rdeči kapi, sem prav vesela, da lahko pokličem Tani. Tani, kam je Tani? Vse slovensko že zdaj. Tani je pa pravzaprav iz Afganistana slikar, ki je pet blizu bliže. A ja. Se že razumem, ti onda ste, Tani, ja? Se bom malo pomešala. Skratka, Tani je prišel letos prvič, smo prišli na idejo, ker tako je Art Eko, mi bi vsem pomagali, pa ne gre, ne? Ne moramo, ampak če smo pa lahko enem polepšali, ne? Smo pa zato Tanja poklicali in mislim, da smo mu polepšali. En teden, ki ga je preživel z nami v nagrado pod sredi, v koloniji, on je res delal, tale slika je njegova, ker se vidi, da je malo drugačna, druga kultura, drugačen pristop. Prepeval je, snemal je, zelo res z veseljem je te stvari počel in jaz mislim, da imamo tudi skole enega takega privrženca in da smo mu vsaj malo veselja dali. Hope you enjoy Art Deco. Zdaj ne more reči tudi ne, ampak ne, Tani, hvala. Tako da zdaj bi pa pravzaprav še prosila, če se še kje kakšen skriva. Še kakšen od slikarjev, od udeležencov Art Deca, še kdo bo prišel morda. En glasbenik še prihaja še na poti, jaz upam, da če bo vse posreč, bomo tudi kaj od tega slišali. Ja. Tako da bo tudi srečno našel tole, ker se vam povem, danes imajo škrati vsodo v rokah in zato nijemo, ker vi veliko tukaj lepa ste mešali. Tako da, to je zaenkrat vse, jaz sem pač Jerca in tudi cel čas se s tem obadamo in skrbimo in kasneje bomo prinesli še nekaj manjših del, mogoče bo koga zagrabil, da bi kaj kupil. Tudi te slike so na prodaj, v bistvu kakorkoli se lahko zmenimo, seveda ni se prav časno, še nismo cene določili oziroma jih postavili, ampak tukaj jaz poznam vse na pamet, verjemte mi, dam vam popust, a danes imate popust. Tako da zelo me veseli, kakršnokoli vprašanje. Teme, o katerih smo govorili, pa mislim, da bo naš zvesti, srčni in najboljši ekoterorist na svetu povedal. Tole, Frit. Frit, boš, ko bom kar nekaj on to temeljito povedal. Vse mi nekaj povedala, ne? Lahko še kaj dodam, torej, od kje ta naziv Eko Art ali pa Art Eko, se sploh ni bistveno, kaj damo na prvo mesto. To je neka oblika angažirane umetnosti. Namreč v tem svetu, v katerem živimo, je umetnost zapostavljena, kajti velja samo neka storilnost, neka ekonomija grabežljivosti, ekonomija uničevanja narave, sočloveka in tako naprej. No in ravno ta zaničevanje umetnosti kot je duhovnega pola človeka je pripeljala v to lepo skupino mladih umetnikov. Madej Jerca ni povedala, da so tukaj noter tudi sosednih držav, z Avstrije, Italije, Hrvatske, Bosne in tako naprej.
Skratka, ta kolonija se nekako menja, jedro ostaja, no in zdaj, če ti moje besede ne bojo likovna kritika, ampak bolj kritika družbe, v kateri živimo, če je ekologija veda v našem domu, torej v tem edinem planetu, ki ga imamo, drugega doma nimamo, in to je temeljna biološka veda in mene ta zloraba pojme ekologija ne samo preseneča, me zelo boli, kaj ti danes je vse eko, vse zeleno, vse napredno, ne vem kaj, čeprav vemo, da je zadnji umazana igra trgovcev, dobesedno trgovce s smrtjo ali pa z boleznijo. Torej ekologija kot veda v našem domu, kot temeljna veda o ekosistemih, ki delujejo na tem planetu, bi morala biti po neki zdravorazumski logiki usklajena za ekonomijo, kajti če gledamo toponimsko trva izraza, je ekologija dobesedno v prevodu veda v našem domu, ekonomija pa veda v gospodarjenju v tem domu. In če imamo ob teh že kar velikih znanjih o delovanju ekosistemov planeta, ekonomijo, ki podpira plenilstvo, roparstvo, uničevanje narave, sočloveka in tako naprej, potem je naša poglavitna naloga, da uskladimo ta spoznanja, ki jim nam nudi ekologija, kot veda o tem domu, z neko vedo, neko drugo ekonomijo, ki bo ekonomija dobrega gospodarja v tem domu, ki bo znal gospodariti tako, da bo še kaj ostalo našim potomcem in njihovim otrokom in tako naprej. Skratka, če gledamo zdaj tega posameznika, tega kjerakoli od nas tukaj, ne, na ta umetno razdvojen način, na en stran imamo ta tehnični, tehnološki, racionalni pol uma, na drugi strani imamo ta intuitivni, čutni, čustveni, inteligentni pol uma, potem vidimo, da ves ta sistem, ki je nastajal v zadnjih 250 let, od razsvetljenstva naprej, je vedno bolj favoriziral samo ta tehnično-tehnološki um, ki je ustvaril pa svet, kot ga imamo, tehnično dost bi rekel razvit, nenehno prihajajo neke novosti, ampak na drugi strani smo popolnoma pozabili tega duhovnega človeka, ta drugi pol, in kot zunaj pravijo te dihotomije, ki je umetno narejena, na eni strani imamo tega izdelovalca orodij, toolmakerja, na drugi strani imamo pripovedovalca zgodb, ne, storytellerja, in umetnost je tista zadnja inštanca te družbe, zadnja možna pot, ki lahko to družbo reši iz propada. Bom poskušal pojasniti, zakaj, kajti ta tehnični, tehnološki, racionalni um temelji samo na racionalizmu, na tehnicizmu, na popolni poznanstvenosti življenja, ki pač tega, ta drugi pol človeka popolnoma zanemarja. To lahko tudi reflektiramo v naših šolah, kjer so se nad otroci dogaja nezaslišen teror, jih pretvarjajo v neke vreče, v katere se trpajo neki podatki, ki si jih volijo učiti na pamet, torej gre za reprodukcijo obstoječega, ne? Ne pa da se favorizira tisto, kar lahko umetnost človeku nudi, torej ustvarjalnost, domišljijo, razcvet domišljije, neko humanost, neko lepoto, neke najlepše stvari. In zanimivo, v tem svetu denarja, tega mamona, so najlepše stvari, še vedno nimajo cene, ne? In ne more biti naprodaj, kajti lepota, ljubezen, vsa ta čustva, ki jih človek primore, jih poskušajo tudi to komercializirati, ampak jih nekako ne uspeva. Torej, to je tisto, kar je ostalo v človeku in je ni predmet komodifikacije, torej nekega držanja, čeprav poskusi so. No in ravno umetnost je tisto, ker ta razdvojeni jaz, ki ga je meč, to besedo uporabljam, Descartov meč dualizma presekal na dva dela, na tisti res intenza, res ekstenza, ne, torej za ambicijo, da bo ta človek, ki je odsekan od narave, od sobivanja z življenjem planeta, proučval vse zakone, jih zlorabil v cilju pokoravanja te narave. Ampak dejstvo je, da vso to nasilje, ki ga človek zlorablja, torej tehnološko moč, ki jo zlorablja proti naravi, se nam obrača v kontrosmer, torej mi temu rečemo naravne katastrofe, ampak to so samo poskusi narave, da vzpostavi nazaj dinamično ravnovesje, ki smo ga mi podrli. No, tukaj je ravno v tej spravi med človekom in naravo, ki je še vedno naša mati, jaz vidim veliko poslanstvo umetnosti,
Torej, gre enostavno za to, da spregovorite ta nezavedni pol človekovega uma. Vi dobro veste, ali pa ste brali kje, da v našem umu je ta nezavedna obsega kar 95% vseh procesov, ki potekajo v naših zavesti ali pa nezavednem, ne? In da je ta naša zavest, ta naš ego samo slabih 5%, no? In umetnost je tisto metafizično okno, skozi katerega lahko to nezavedno spregovori in se skozi umetnine predstavi tudi obiskovalcem, ki si vzamejo čas, da te umetnine pogledajo. Torej vidimo, da je to ta pot je treba podpirati in odpirati, ta govor umetnosti, ta nagovor človekove notranjosti, te njegove duhovne širine in globine, je lahko poplemeniti ta svet, ki je, kot sem rekel, tehnološko rušilen, ki je daleč od človekove duše, kajti lejte, če gledate zadnje podatke po svetu, recimo velika analiza, ki je bila narejena v Evropi, bila končana pred 4 leti, je preko 500 tisoč Evropejcev bilo anketiranih, so delali so psihiatri, psihologi, so ugotovili, da je kar 38,4% Evropejcev ima duševne motnje. Na prvem mestu je depresija. Torej, zato jaz mislim, da ta povezava umetnosti, da se afirmira, da poskuša biti neka pot, da odpira alternativne svetove, jaz bi rekel ravno, da v tej alternativi, ki jo lahko skozi umetnine gledamo, najdemo odgovor na tisto, kar pravi ta vladajoča svojat tega sveta, ko govori o tem, da ni alternative, jaz pravim, da umetnost ima alternative, alternativo oni jo nimajo. Hvala lepa. Bravo. Hvala lepa, Jelci in Tonetu. Drugače pa lahko tudi Tonetovo kolumno v našem lokalnem časopisu Slamniku preberete, ki govori o tudi razstavi, ki jo imamo tukaj v Menačevkovi domači. In še nekaj podatkov, preden zaključimo ta uradni del, ki seveda ta večer še ne zaključuje. Vabim pa še na pogostitev zgore na podstrešju, kjer bomo še nadaljevali ta pogovor in razstavo si ogledali. No, če smo že pri pogostitvi, tudi sponzorja imamo, vinsko klet Vidmar, Domžale. Preden pa torej, ta uradni del zaključim, pa seveda ne smem pozabiti povedati naslednje, da februarske dogodke posvečamo kulturi in že takoj v sredo, ko je kulturni praznik, bomo še poglobje, bolj podrobno pogledali razstavo in sicer v sodelovanju z Marijo Mojco Viler ob 10:00 dopoldne, prosim, lahko se nam pridružite. So pa vse naše kulturne institucije, kot je Menačenkova domačija, Slamnikarski muzej Domžale in tudi Galerija Domžale, odprte v sredo na kulturni praznik, dopoldne od 10:00 do 12:00, popoldne od 5:00 do 7:00. V Slamnikarskem muzeju imamo tudi en dogodek, ki je namenjen družinam, torej otrokom, s babicam, z starši. Obujali bomo spomin na domžalske slamnikarice iz New Yorka. Pa potem še popoldne oziroma proti večeru pa v Galeriji Domžale predstavljamo izbor zbirke iz Galerije Domžale in sicer Juri Smole, kurator galerije, bo tudi povodil po tej razstavi v 6:30 zvečer. Vaben in seveda vstop je prost. Še dva pomembna dogodka imamo tukaj v Menačevkovi domačiji. Naslednji je 15. ob 6:00 zvečer. Vabljeni imamo pripovedovalski večer. V goste prihaja Boštjan Napotnik Napo. In konce imamo pa še v mečkano drugačnem, bolj klasičnem slogu delavnico, ustvarjalno delavnico poslikavo panjskih končnic, najbrž mala neka ena usporednica s to razstavo, čeprav je bolj začrtana. Prijave sprejemamo, delavnica pa je 25. Da ne bom predolga, ker zdaj se moramo res posvetiti nocojšnji razstavi. Ne samo še to povem, da vsekakor ta razstava dokazuje, da arheologija in umetnost lahko sodelujeta in sta celo zmagovalna kombinacija, če lahko tako lepo znam članek, ki ga mi ga Jerca tudi posredovala. Zahvala Jerci, ki je tudi
požrtvovalno, bom lahko tako rekla, kar iz drugega konca Slovenije prišla sem, pripeljala, zbrala vsa ta dela in da jih lahko tukaj vidimo. Hvala tudi Mariji Mojci in Tonetu, ki sta v bistvu bila idejna inicijatorja, da je ta razstava tukaj v Domžalah. Pa tudi vam, dragi obiskovalci, ki ste prišli, pa ker podpirate umetnost in ekologijo. Za na konec pa še, da ne pozabim, tamle na naši omarici, na kredenci, je za vse razstavljavce, ki sodelujejo, eno mini darilo, pa je lahko ga tam prevzamejo. Pa še nekaj bi prosila, če lahko vsi razstavljavci po tem uradnem delu stopite sem, da naredimo eno skupinsko fotografijo. Jaz se bojim, da sem zdaj vse povedala, da nisem bila preveč izčrpna. Hvala lepa. Hvala. Hvala, no, aplavz. Pa seveda nismo še končali, nadaljujemo na pogostitvi. Dobrodošli zgore v zgone na stropje. Jerca, glasbene točke pa... Pride. Da nas preseneti zgoraj na sami pogostitvi. Hvala za obisk. Super. Pogledat sem? Kam? V objektiv? Ja. Hvala. Prosimo, da bi se da. Ja. Ja, ja. Ja, ja. Ja, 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 ja. Znaš mi po svetu, znaš mi po svetu.